Tako so konec minulega tedna zabeležili rekordno število kopalcev v Poljanski dolini, kjer je Kolpa vedno vse 4-5 stopinj hladnejša. Moram reči, da res zadnje leta nisem še videla toliko avtomobilov in ljudi na vodi. Zgleda, da res jih je prignala ta vročina iz mest, da so prišli sem, ker se lahko ohladiš. Ne. Je sence, je voda toliko še hladna, no. Čeprav ima že 25 stopinj več, ampak je vseeno prijetno. Med tednom sicer ni takšne gneče, a bregovi Kolpe ne samevajo. Med kopalci pa je največ Novomeščanov, Belokranjcev in Kočevcev. Vse večkrat pridemo in lepo. Lepo se da osvežiti tukaj, ker je Kolpa kukor toliko še ni prevroča. Ne? Upajmo, da bo tukaj tako ostalo, da ne bo kaj preveč. Je pa krasno. Mal greš noter, mal se posedi, tako da je prav fajn. Poljansko dolino in svežino reke Kolpe pa odkriva tudi vedno več gostov iz drugih koncev Slovenije, ki se odločajo za večdnevno taborenje in predvsem čovnarjenje po Kolpi. Predvsem ob koncih tedna. In soboto potem kome, da ne zvozimo vse na vodo. Medtem, ko takole med tednom je pa ravno prav. In kdor hoče imeti mir, bo prišel med tednom, ko bo mir v čovnaru in se spuščal po reki. Ne? Njen vodostaj je sicer v teh dneh precej nizek, a je čovnarjenje kljub temu prijetno, se je povezano s kopanjem v ravno prav topli Kolpi, ki v Poljanski dolini še nudi osvežitev. In to najcenejšo, saj je parkiranje tik ob Kolpi brezplačno.